Dor ne ve, kje sva, sva še napisala, prečkala sva ekvator in sva zdaj že bolj na južni polovli kot na severni. Mislim, da po legendi moraš en požirk sam narediti, pa pa še daruješ po zeleni. Ne pa legendo spremeniš. Ajde. Na zdravje. Odlično. Hvala za ugoden veter. In mirno morje. Mirno morje. Še naprej. Še naprej naj spremljena.